Torej, vse osnovne šole in srednje šole smo z današnjim dnem začeli izvajati odlok, ki ga je sprejela vlada 11.11. in pa v skladu s včerajšnjo okrožnico, ki jo poslalo ministrstvo za šolstvo. Pripravili smo se tako, da smo seveda šli skozi protokole, skozi odlok in pa skozi okrožnico, ki jo ministrstvo včeraj zvečer poslalo ob 6. uri. In skušali danes narediti tako, kot nam veleva, oziroma tudi na nek način ne preveč prestrašiti vse deležnike oziroma udeležence. V glavnem smo zadevo seveda speljali, skušali izpeljati. Izteklo se je v redu, pri veliki večini teh težav ni bilo. Je pa seveda skupina staršev, ki izraža nasprotovanje in se s tem ne strinja, ampak žal tukaj smo zato, da izpolnjujemo odloke. Moti jih to, da pač nismo usposobljeni v šole za samotestiranje, s tem, da smo jim razložili, da nobeden od učiteljev ne izvaja samotestiranje, ampak je samo prisoten, tako da učenci to izvajajo sami. Motlo jih je, zakaj ob sumu okužbe, ko nam starši sporočijo, pošljemo otroke v karanteno oziroma samoizolacijo. To so taka vprašanja, na katera jaz vem, da se jim postavljajo in želijo starši na njih odgovore. Poskušala sem seveda z njimi tudi vse o tem pogovoriti, jim razložiti, da izvajamo odlok in da je žal to ta trenutek. Pozivali so, da bi se kot šola uprli, vendar menim, da to v tem trenutku, če vse šole v Sloveniji to izvajamo, ni možno. Na kakšen način se lahko izvajali? Da tega sploh ne bi izvajali, da sploh od staršev ne bi zahtevali, skratka. Vsekakor verjemite, da si pedagoški delavci vseh šol želimo, pouk v šoli, želimo si takšnega pouka, kot je bil pred pandemijo in upamo, da kmalo pridemo do tega. Jaz sem upam, da sem